Pri Zvezi prijateljev mladine ste s časopisno hišo Večer danes poskrbeli za ta najmlajše. Kaj ste jim ponudili v tem času? Mi imamo zdaj že več časa pripravljamo na Dan zemlje, ki bo v nedeljo in temu primerno so tudi delavnice, ki so zdaj odprte že v mesec. Tukaj imamo pravi mali živalski vrt, so hrčki, skakači, žabice, tako da v bistvu so tudi v ostalih delavnicah delali z naravnimi materiali, oblikovali so glino in pa si delali tudi nakit iz naravnih in odpadnih materialov. In kaj je tisto, kaj te mlade najbolj razveseli, kaj jih najbolj privlači? Zdaj vsi, ki radi ustvarjajo, jih tak način, kjer spodbujamo njihovo domišljijo in spodbujamo njihovo ustvarjalnost, jih privlači pravzaprav vse, kar je s tem povezano. Glede na to, da si je v času te stavke veliko ljudi vzelo tudi dopust, kakšen je bil odziv? V bistvu mi imamo redno dejavnost danes odprto, tako da naši odzivi v bistvu niso zaradi stavke, mi to počnemo vsak dan. Jaz mislim, da je čisto vsakodnevni odziv, se mi pa zdi, da je pomembno, da se podpre stavkajoče, da se pomaga tudi njim v njihovih uresničevanju njihovih idej. Kako pa bodo še ostali danes prišli popoldne starši, pa so vabljeni. Mi smo do 7 odprti.